za trenutek naj odložita delo, draga mama, predsednica Zveze upokojenskih društev Mateja Kožuh Novak in skrbni ata, predsednik Desusa Karl Rjavec, ter se poveselita sijajnega uspeha na skupni življenjski poti. Veliko navdušenja in neizčrpne energije za prihodne boje vama želijo vajini upokojenci. Bila smo mlada oba, ko preko mosta sva šla. Maj je dehtil in mah je cvetil, jaz pa od sreče bi v svet objel. Se še spominjaš nazaj, daleč je že tisti maj. So leta minula, vsa siva sva že, jaz pa spominjam se še. Letošnji maj bo za oba slavljenca gotovo nepozaben. Po dolgih tednih in mesecih medsebojnega nasprotovanja, nagajanja in diskreditiranja sta končno ugotovila, da ju druži skupno prizadevanje za dobrobit slovenskega upokojenskega stanu. V skrbi zanj sta z roko v roki poprijela za delo. Kaj hitro so bili na obzorju tudi prvi uspehi. Najpomembnejši med njimi je gotovo ukinitev rekreacijskega dodatka za vse upokojence. S tem je bila končno odpravljena nevzdržna diskriminacija, ki je bila uvedena v času Janševe diktature. Lani so namreč upokojenci z najnižjimi pokojninami dobili rekreacijski dodatek izplačan v celoti. Tisti srednjimi samo v polovični miri, oni z najvišjimi pokojninami pa so žalostno izviseli. Zdaj nihče ne dobi nič in so končno vsi izenačeni. Skrbnika slovenskih upokojencev sta bila dejavna tudi v dneh, ko je premijejka magistrica Alenka Bratušek v potu svojega obraza iskala možnosti, kje bi se dalo še kaj vzeti. V času velike odločitve sta navijala za krizni davek. Po mnenju Karla Rjavca bi bil ta najbolj pravična rešitev, saj bi se dotaknila vseh in ne samo javnih uslužbencev ali upokojencev. Mateja Kožuh Novak pa je njegovemu mnenju pritrdila. Potem pa je dodala, da so slovenski upokojenci ponosni na to, da smejo tudi sami prispevati svoj delež pri odpravljanju krize. A žal je v življenju že tako, da ata in mama obračata, strici pa obrnejo. Po burnem dnevu tuhtanja in preudarjanja, ko se je program stabilnosti iz ure v uro spreminjal, je kocka padla. No, tako se reče, ni pa izključeno, da so jo na seji vlade res metali. Kocko namreč. Premijejka magistrica Alenka Bratušek je namreč javnosti oznanila. V koncu je padla odločitev, da v letošnjem letu ne gremo z kriznim davkom, ampak gremo z dvigom DDV. Težko pričakovani krizni davek je torej splaval po vodi. A nič ne de, saj bo tudi dvig DDV-ja uspešno sušil naše denarnice. Precej hujše skrbi pa dvig DDV povzroča ministru za zdravje Tomažu Gantarju, ki je zaradi tega napovedal celo svoj odstop. A tega ne gre jemati preveč resno, saj se take in podobne napovedi iz ure v uro spreminjajo. Pa tudi ministrstvo za zdravje se je medtem menda že lotilo iskanja prihrankov. Ena od možnih rešitev se kaže na področju zobozdravstva in zobne protetike. For Christmas is my two front teeth, my two front teeth, see my two front teeth. Razkošja, da dobi vsak upokojenec lastno zobno protezo, si zaradi krize preprosto ne moremo več privoščiti. Še posebej zato, ker človek protezo pravzaprav potrebuje samo takrat, kadar grize. Medtem ko se zlasti v nočnem času velik del tega narodnega bogatstva namaka v lončkih. Zato vlada predlaga, da bi bilo vsako gospodinstvo upravičeno samo do ene zobne proteze. Državljanom, ki se hranijo v menzah, pa bi bila proteza na voljo v sklopu pogrinka.
Zavarovancem, ki plačujejo dodatno zdravstveno zavarovanje, bi bile v tem primeru na voljo tri zobne proteze, ki bi jih lahko pomerili in si na koncu izbrali najustreznejšo. Na vse zadnje je pošteno, da človek za doplačilo dobi tudi nekaj luksuza. Every time I try to speak, all I do is whistle. All I want for Christmas is my two front teeth.